V oddajo Veseli muzikant prihajajo člani ansambla Igor in Zlati zvoki. Vi pa le glasujte za svoje favorite. Nocoj pa ljubica ti, nocoj srce me boli. Ko sred ljudi življenje se odvija hitro dan za dni. Počla je deklica, moja punčka objokana. Nikar ne jokaj, mamica, ne bodi vedno žalostna. Izmed vseh, ki boste oddali svoj glas, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Se vidimo v soboto ob 20. uri.